Gospod Gorenak, napoveduje se menjava generalnega direktorja policije, gospoda Stanislava Venigarja. Vi ste ga pripeljali, v bistvu je zdržal več mandatov še enega ministra. Kako komentirate to menjavo? No, poglejte, zdaj, jaz mislim, da je ta menjava ena od te serije. Menjav na najvišjih položajih, od šefa generalštaba do šefa Sove, zdaj direktorja policije. Zdaj, tako je, ne? Če to počno levi, ne? Potem je to nekaj zelo potrebnega, ne? Če pa to naredimo na desni, potem je pa to kadrovski cunami. Mislim, da bi morali na vse gledati enako. Jaz osebno menim, da ta menjava ni potrebna v tem trenutku, zdaj, zakaj se je tako odločila ministrica, pa ne vem. Se ministrica mogoče za to menjavo odloča tudi zaradi napovedanega krčenja v javnem sektorju? Policisti bodo precej pod udarom zaradi varčevanja. Kar se tiče tega, je treba biti zelo kritičen. Policija je svoj del pri varčevanju že zdavnaj plačala. V času od Katarine Kresal preko mene do še prej gospoda Zalarja in sedaj gospoda Viranta je v slovenskem prostoru 1800 policistov manj. To pomeni, da je policija že dala svoj prispevek k temu. Ne verjamem, da je ta menjava povezana s tem, ampak kar se tiče kritičnosti policistov do teh varčevalnih ukrepov, pa seveda absolutno podpiram policiste. No, njihov šef, se pravi šef policistov, bo moral v bistvu zdržati tudi ta bes policistov in seveda najbrž potrebuješ novega človeka, ker da lahko to izvedeš. Vprašanje. To verjetno, glede na to, da sta oba Mariborčana, če bo to gospod Fank, potem je tudi to razumljivo, domnevam, da se poznata.